Dobro večer. In dobrodošli v kavarni Hajek. Mitja, čeprav se izogibamo dnevno političnim temam, mislim, da mimo ukinitve oziroma neukinitve dopolnilnega zdravstvenega zavarovanja vendarle ne moreva. Samo preden začneva, da je razjasniti, kaj pomeni beseda javno. Se pravi termin, s katerim predvsem na levici tako radi opletajo po dolgo in po čez. Ja, glede tega termina je res ogromno manipulacij. Zdaj, v najširšem pomenu besede javno pomeni nekaj, kar je v interesu državljanov znotraj ene države. Ne. Javne so lahko tudi zasebna podjetja, recimo trgovine. V trgovinah kupujemo blago in je to tudi v javnem interesu. Ne. Tudi vse zdravstvene ustanove, vse zdravstvene inštitucije so javne. V čem pa je zdaj razlika? Jaz bi rekel, da je razlika v lastnini in pri plačnikih. Pri tem bi samo upozoril na besede žal pokojne britanske premierke Margaret Thatcher, ki je rekla, ne obstaja nekaj takega, kot je javni denar. Obstaja samo denar davkoplačevalcev. Ampak če greva na zdravstvo v Sloveniji, delimo ga na zasebno in javno zdravstvo. Kaj je zdaj javno zdravstvo? Javno zdravstvo so državne zdravstvene ustanove, ki so v lasti državi, plus zasebne zdravstvene ustanove, ki so v lasti zasebnikov, ampak imajo koncesijo. Storitve tega se krije z obveznim in dopolnilnim zdravstvenim zavarovanjem. Imamo pa potem še povsem zasebne zdravstvene ustanove, kjer je pa zdravljenje samo plačniško. Torej, če takole povzamem, tako zasebni koncesionarji kot tisti, ki delujejo znotraj državnega sistema, so del enega javnega sistema. Točno tako. Tako in vsi se financirajo iz dopolnilnega in obveznega zdravstvenega zavarovanja, medtem ko so pa tisti pravi zasebniki, so pa tisti, kjer smo pa vsi samoplačniki. Tam tisti se pa ne financirajo iz zavarovanj iz te javne sfere. Ne? In zdaj, ko pomembno, meni je predvsem pomembno, ko poslušamo ta glas ljudstva, ne, ki govori, da se borijo za javno zdravstvo, javno zdravstvo, da so proti temu, da se uničuje javno zdravstvo. Oni so proti temu, da se uničuje državno zdravstvo. Torej, zdravstvo, ki je do zdaj se vedno izkazalo kot koruptivno in neefektivno. Zakaj pa misliš, da se tako zavaja s temi izrazi, oziroma da jih napačno interpretira? Jaz mislim, da je Robert Golob povedal vse, ko so predstavili ta predlog, da bi ukinili dodatno zdravstveno zavarovanje, je rekel nekaj v smislu, zdaj le parafraziram, da oni ukinjajo dodatno zdravstveno zavarovanje zaradi tega, da zasebniki ne bi kopičili dobičko. Ja, torej gre za pogrom nad zasebno podjetniško pobudo. Nekakšna ideja, to vlado sili oziroma vleče naprej nekakšna ideja, da so z dobički nekaj slabega, demonizirajo dobičke. Se pravi, živijo v nekem svetu, kjer so dobički zero sum game. Se pravi, če si zaslužil nek denar, to pomeni, da si ga mogel nekomu vzeti. Ne? In mislim, da je ta ukinitev dodatnega zdravstvenega zavarovanja le eden izmed inštrumentov stranke Levica, ki je po moje glavna stranka te koalicije, s katerim želi uničiti zasebno podjetniško pobudo. Res je, tudi meni se zdi, da to vlado motijo zasebniki. Ampak preden nadaljujeva pogovor, si oglejva, kaj mislijo običajni ljudje. Spet sem se odpravil na Ljubljanske ulice in na ključe mimoidoče vprašal, ali so za ukinitev zdravstvenega zavarovanja in zakaj. Pa pogledva. Se, zakaj? Zato, ker ni potreben, da plačujemo. To je velik strošek pri penzionistih. Ste za ukinitev dopolnilnega zdravstvenega zavarovanja ali ne? Ja, seveda, absolutno. Zakaj pa? Ja, zato, ker je se zdravstvo že tako dosti plačuje. Ne pa, da se še to posebi. Zavisi, kako ima penzijo. To je zamišljeno. Ste za ukinitev dopolnilnega zdravstvenega zavarovanja? Ja, seveda sem normalno, da sem. Zakaj pa? Ja, zato, ker nam premalo nudijo zdravstvenih uslug. To, da tisto osnovno, kar imamo, bi bilo čisto dovolj. Mitja, če malo pokomentiram to anketo. Ne, gospod je rekel, da bo z ukinitvijo dopolnilnega zdravstvenega zavarovanja nekaj privarčeval, da ga bo manj stalo, kar seveda ne drži. Ker se dopolnilno zdravstveno zavarovanje prenese na obvezno zdravstveno zavarovanje, bo to pravzaprav nov davek.
to ti bo obremenilo neto plačo, kar pomeni, da bo to davek na neto plačo in sicer po mojih izračunih približno 3-odstoten davek na neto plačo. Ja, Jože, nažalost moram reči, da odgovori tudi mene niso presenetili. Kakorkoli, zdaj je čas za kratek premor. Se vidimo po oglasih. Dobrodošli nazaj v kavarni Hajek, kjer se z Jožetom pogovarjamo o ukinitvi dopolnilnega zdravstvenega zavarovanja. Mitja, ti si na to temo pripravil kratko animacijo. Tako je. Za devetimi gorami in devetimi vodami je nekoč vladal Ludvik. Ludvik je bil ošaben vladar. Domišljal si je, da najbolje ve, kaj njegovi podložniki potrebujejo. Nekega dne je prišel na idejo, da bo poskrbel tudi za zdravje življa, ki mu je vladal. Ludvik je razglasil. Vi boste dali 15% od svojega zaslužka, jaz bom poskrbel, da boste prišli do zdravnika, kadarkoli si boste želeli. Ludvik je imel hčerko Berto. Nje je zaupal zbiranje denarja za zdravje ljudi. Ta davek je poimenovala prispevek za zdravstveno zavarovanje. Berta je tako zbrala velik kup denarja. Bilo ga je za 5 milijard goldinarjev. Zadeva je od začetka delovala, nato pa se je zataknilo. Ljudje, ki so bili sprva jezni zaradi novega davka, so kmalu spoznali, da jim ni treba več skrbeti za svoje zdravje, ker bodo v vsakem primeru dobili zdravstveno oskrbo. In vse več ljudi se je zgrinjalo v bolnišnice, ki sta jih z denarjem podložnikov zgradila vladar Ludvik in njegova hčerka Berta. Ludvik je kričal, ni treba za vsak prehlad k zdravniku. Ljudstvo je odgovarjalo. Obljubil si oskrbo, če bomo vnaprej plačali. Zahtevamo zdravnika. Tudi Berta je opazila, da je kupček denarja kopni. In jezni vladar Ludvik je ukazal, da morajo ljudje kljub vnaprejšnjem plačilu za nekatere storitve doplačati. Temu je rekel participacija. Ni pomagalo. Ljudje so sicer nejevoljno prenesli doplačila, a so še več hodili k zdravniku. Berta, ki je zmanjkalo denarja, je jokala. Na dvoru je bil svetovalec Tone. Vladarju je predlagal. Pustite ljudem, da tudi sami zbirajo denar za zdravstvo. Ludvik odvrne. Ne bodi zmešan, jaz sem vladar in jaz bom poskrbel za svoje podložnike. Povišal bom davek, moja hčerka ne bo imela izgube. Tone previdno ugovarja. Presvetli vladar, ljudje se bodo uprli. Imam načrt. In svetovalec Tone je vladarju Ludviku zaupal svoj načrt. Tone je vladarju predlagal na izbiranje plačil za storitve in zdravila, ki njegovi hčerki prinašajo izgubo, prepusti državljanom. Za to delo so bili izbrani Tadej, Andreja in Janko. Začeli so zbirati denar in temu se je v deželi za devetimi gorami in devetimi vodami reklo dopolnilno zdravstveno zavarovanje. Berta je bila vesela, Tadej, Andreja in Janko so začeli z zbiranjem denarja. Po trdem delu je Tadeju, Andreji in Janku uspelo. Kljub plačevanju storitev in zdravil jim je konec leta ostajal denar. Temu se pravi dobiček. Berta je rekla svojemu očetu Ludviku. Tadej, Andreja in Janko imajo dobiček. Kako je to mogoče? Oče, goljufajo te, verjemi! Ludvik se je zamislil. Res je, hčerka. Če pri zdravju ljudi ostane denar, to pomeni, da mene, vladarja, goljufajo in kradejo ljudem. In se je zgodilo, kar se je moralo. Ludvik je poklical svetovalca Toneta, ki mu je predlagal dopolnilno zdravstveno zavarovanje. Ludvik ga vpraša. Si tudi ti goljufal? Tone odvrne. Presvetli vladar, ne bi se upal tebe, najmogočnejšega prevarati. Kaj je potem narobe? Tadej, Andreja in Janko so v zelenih številkah, moja hčerka Berta, spet joče, in me prosi, naj jaz dodajam denar.
Tone s strahom vpraša. Mogoče pa tvoja hčerka ne zna z denarjem? Ludvik zakriči: "Izdajalec!" In ukaže, da svetovalcu odsekajo glavo. Ludvik nato z odredbo prekliče dovoljenje za zbiranje denarja Tadeju, Andreji in Janku. Berta je tako spet edina, ki zbira denar za zdravstvo. In če bo zašla v težave, ji bo priskočil na pomoč njen oče vladar Ludvik. Podložniki bodo to seveda občutili v svojih denarnicah. Plačati bodo morali višji prispevek. In tako bo v deželi za devetimi gorami in devetimi vodami vse do takrat, ko ne bo prišlo do preskoka v glavi in ko bomo ugotovili, da Ludvik ni avtokrat, ampak smo si ga izvolili sami. Torej je Ludvik le ogledalo nas samih. Mitja, bom jaz malo pokomentiral tole animacijo. Zelo zanimiva in poenostavljena animacija. Meni sporoča dvoje. Prvič je, da želi imeti država nadzor nad državljani. Da želi država poskrbeti za zdravje ljudi. Da si celo domišlja, da lahko samo ona poskrbi za zdravje ljudi. To je eno. Drugič pa je zavist. Zavist je tako ali tako ena od glavnih značilnosti vseh levičarjev oziroma levih strank. Poglej, Ludvik, ko sta Ludvik in njegova hčerka Berta videla, da lahko zasebniki posluje z dobičkom tudi na področjih, kjer ima država izgubo, sta to preprosto ukinila. Pravzaprav sta ukinila konkurenco državnemu monopolistu. Tako je. Jože, zdaj, če preslikava to situacijo na slovensko realnost, glavna stranka koalicije, sej v ideološkem smislu, je stranka Levica. In morda so oni res prepričani, da so državni sistemi bolj učinkoviti kot pa zasebni. Čeprav so zadnjič empirično dokazala, da temu ni tako. Ampak kaj se zdaj tu dogaja? Tu je nek zasebni, sporedni zasebni sistem, ki kaže ogledalo javnemu sistemu in kaže, da se da javno službo upraviti, optimizirati poslovanje in hkrati še nekaj zaslužiti. In delujoč zasebni sistem je strah in trepet vsake etatistične vlade. Ampak, če greva zdaj na najino temo spet, se pravi k ukinitvi oziroma ne ukinitvi dopolnilnega zdravstvenega zavarovanja. Po mojem mnenju je izvirni greh v Zavodu za zdravstveno zavarovanje Slovenije, predvsem v njegovem monopolu. Mi smo uvedli, mislim, da dopolnilno zdravstveno zavarovanje, mislim, da leta 1993. Takrat se je zdelo, da bo se vendarle neka konkurenca, svobodni trg prišel tudi na področje zavarovalništva. Čeprav smo mogli prispevek, nekakšno participacijo plačevati že v prejšnjem sistemu, kljub obveznemu zdravstvenemu. Pa tudi doplačila so bila v prejšnjem sistemu. Tudi doplačila so bila v prejšnjem sistemu. Ampak meni se zdi, da bi bilo treba razbiti monopol Zavoda za zdravstveno zavarovanje in tudi obvezno zdravstveno zavarovanje dati na trg. Obveznega za zdravstveno zavarovanje se tako ali tako ne bomo znebili. Vsaj v Evropi ne. Ja, mislim, mi se radi primerjamo z ZDA, ne, in rečemo, ZDA je zasebno zdravstvo, kjer ljudje umirajo na ulicah, mi imamo pa javno zdravstvo, kjer je vsak lahko zdravljen, ne glede na to, kakšno je njegovo premožensko stanje. V resnici je stanje v ZDA skoraj zelo podobno slovenskemu. Veliko je preregulacije, veliko je monopolizacije. Če hočemo videti, kaj pomeni optimalni zdravstveni sistem, ni treba daleč. Recimo, Nizozemska je dober primer, kako zdravstvo deluje, kadar deluje kot biznis. In Nizozemski se malo kdo pogovarja v Sloveniji, zaradi tega, ker nekako ideološko ne paše v naš kalup, kaj to pomeni javno zdravje, javno zdravstvo. Nizozemska je en taki tipični primer, kjer je skoraj vse zasebno. Zavarovanci se zavarujejo pri zdravstveni zavarovalnici oziroma pri več zdravstvenih zavarovalnicih, seveda je konkurenca in vse so zasebne. Vse so zasebne in potem zavarovalnice imajo sklenjene pogodbe z bolnišnicami in potem se bolnišnice borijo za to, da bodo imele biznis od pacientov. Oni si želijo, da pacienti pridejo k njim, ne pa eno drugo bolnišnico. In zaradi tega imajo cenejše izdelke, zaradi tega cenejšo ponudbo zdravstvenih storitev, zaradi tega so bolj kvalitetni, privabljajo z različnimi storitvami, ki jih recimo v drugih bolnišnicah nimajo. Kaj se je zgodilo? Začel je delovati prosti trg, tako kot v avtomobilski industriji, tako kot v letalski industriji, tako kot v računalništvu. Vse posod trg deluje na enak način. Ponudniki se borijo
za paciente. In tudi tu je bilo tako. In Nizozemska je zelo dober primer, ker včasih ni bila taka. Ne? Na Nizozemskem so se včasih, bolnišnice dobile enak delež. Se pravi, vse je bilo egalitarno. Prva bolnišnica je dobila milijon, druga je dobila milijon, tretja je dobila milijon in na koncu se dobena bolnišnica ni trudila za to, da bo dobila kakšnega pacienta, zato ker je vsem bilo zagotovljeno, pač vsem so bila zagotovljena sredstva iz neke mase. In ko se je ta sistem spremenil in so se morale bolnišnice začeti boriti za paciente, se je spremenilo vse. Zdaj, recimo, slovenski kritiki takšnega sistema bojo morda rekli, ja, ampak pogledajte, to bo potem plivalo tudi na kvaliteto storitve. A ni res, če bi kvaliteta padla, tudi pacienti ne bi več hodili v tisto bolnišnico. Ne? Bolnišnice so kontrolirale stroške tam, kjer se je dalo, recimo z birokracijo in tako dalje. Ni pa to plivalo na kakovost ponudbe, zato ker potem bi izgubili tudi paciente. Seveda, kvaliteta pride s konkurenco, ko zavarovalnice med seboj tekmujejo, katera zavarovalnica bo zavarovancu ponudila boljše pogoje. No, mi smo se zdaj za to ukinitvijo oziroma nameravano ukinitvijo dopolnilnega zdravstvenega zavarovanja znebili že tistega občutka, da je šlo za neko svobodno izbiro. Zdaj sicer pravijo, ne, da ko bo to preneseno na obvezno zdravstveno zavarovanje, bo pa zdravstvo popolnoma brezplačno. Ja, brezplačno. Kaj pa to pomeni? Plačala bo država. Kaj pa je država? Država je nek abstraktni koncept. Država smo državljani. Kaj pa je res država? Kdo financira državo? Tisti, ki plačujejo davke. Ampak ne vsi, ki plačujejo davke. Ne tisti v javni upravi, ker tam gre iz enega žepa v drug žep, ampak tisti v zasebnem sektorju, pa še tole tisti, ki delajo dodano vrednost. In pol pridemo do tega, da le 10% oziroma morda celo 5% populacije živi vse druge. In največja podlost je, ko politiki rečejo, da bodo neki priskrbeli brezplačno. Ne, tistih 5%, ki so provajderji, tisti bodo priskrbeli. Takrat se moraš prijeti za denarnico, ko ti rečejo, da bo brezplačno bilo. Tako. Lej, mi te bom jaz povedal svoj primer. Namreč, jaz sem bil relativno dolg časa zdrav. Leta 2010 sem imel prvi infarkt, leta 2020 drugi infarkt. V sebi imam 6 žilnih opornic, popravljena sta bila 2 posega. Seveda, to je krilo zavarovanja, ker sem pač zavarovan obvezno in dopolnilno, ampak kar hočem povedati, so zdravila. Zdravila, če jaz ne bi imel dopolnilnega zdravstvenega zavarovanja, bi mogel vsake 3 mesece doplačati približno 80 evrov. Zdaj pa, ko se to dopolnilno zdravstveno zavarovanje ukinja in prenaša na obvezno, jaz ne vem, ali bo mogel ta zdravila jaz sam plačati, ali bodo naredili prerazporeditev liste zdravil, oziroma ne vem, koliko bom jaz zdaj v resnici plačal. Pravijo, da bo tako brezplačno bo vse skupaj. Torej, želiš povedati, da oni trdijo, da se ne bo nič spremenilo? Ja, točno tako. Trdijo, da bo zdravstvo brezplačno, hkrati pa trdijo, da se tudi ne bo nič spremenilo. Ja, en zelo dober empirični dokaz, da se bo marsikaj spremenilo, je to, da se je recimo ZZZS-jo od pred nekaj leti do danes povečal proračun za skoraj milijardo, pa od tega nismo imeli nič, niso se skrajšale čakalne dobe, kvaliteta storitev ni nič boljša, zdravniki niso nehali odhajati. Tista milijarda je šla kam? Poniknila je, ne? Tistih 35 evrov, to bo imel ZZZS za zajtrk. In vprašanje, če bo to dovolj? Nikakor ne bo dovolj, to že zdaj vemo. Mislim, da je to ena taka laž, ki jo promovira predvsem stranka Levica in med drugim tudi javni zavod RTV, ki ljudje nekako zmede. In sicer tista trditev, ki so jo enkrat dali tudi na Tarči, ko so rekli, da za obrambo damo več, kot pa za zdravje. In kakšen račun je to? Kaj vzamejo v ta račun, ko rečejo, da smo dali za obrambo več kot za zdravje? Samo dodatno zdravstveno zavarovanje, ne pa obvezno. In marsikdo ne ve, da da odplače 20, 25, 30 in celo več procentov za to, da je obvezno zdravstveno zavarovan. In o tem nihče ne govori, da je od poprečne plače da skoraj 300 evrov. Vsi se pogovarjajo o tistih 35 evrov, ki so v resnici kaplja ocean. Ampak teh 35 evrov ne bo dovolj. Če zasebne zdravstvene zavarovalnice trdijo, da teh 35 evrov ni dovolj, da pokrijejo vse stroške, jih tu država ne bo mogla pokriti. Ja, Jože, ne pozabimo. ZZZS
gospodarje za tujim denarjem, ne za svojim. In zadnjič smo že ugotovila, ne, da je to eden izmed osnovnih motivatorjev kapitalizma, zakaj kapitalizem sploh deluje, da ljudje razpolagajo svojim denarjem. ZZS pač ne. Mitja, zdaj bo pa lahko z prve roke izvedela, kako zadeva izgleda v tujini. Kako izgleda zdravstveno zavarovanje v tujini. Imaš gosta? Tako je. Pogovarjal sem se z raziskovalcem na medicinski fakulteti v Ženevi, Vidom Mlakarjem. Gospoda Mlakarja sem prosil, da nam razloži osnovne značilnosti švicarskega zdravstvenega sistema in kako bi se primerjal z slovenskim. Torej, z mojega vidika je ključna razlika med švicarskim in slovenskim zdravstvenim sistemom ta, da v švicarskem zdravstvenem sistemu ne poznamo državnega monopolista oziroma državne zdravstvene blagajne, ampak je v bistvu to sistem, ki temelji na zavarovalništvu, enako kot je to pri avtozavarovanjih. Človek vzame oziroma vzame zavarovanje, si izbere polico zavarovanja in potem, ko ima škodni primer oziroma ko potrebuje zdravnika, gre do zdravnika in zdravnik pošle račun zavarovalnici, možno je pa tudi, da torej bolnik poravna sam, pa potem pošle ta račun zavarovalnici. Zdaj, prednost tega je seveda, da čakalnih vrst ni, zaradi tega, ker za razliko od Slovenije je kaznivo dejanje, da bi se zavarovalnice dogovarjale o tem, koliko posegov bodo krile v enem letu. Zavarovalnice pač krijejo toliko posegov, koliko jih je, koliko je pač bolnikov, ki potrebujejo zdravstveno oskrbo. To seveda tudi sprosti celotni zdravstveni sistem, v smislu, da se na tržišču pojavi toliko zdravnikov, kolikor je pač potrebe. Če je potrebe dosti, bo pač dosti zdravnikov na tržišču, če bo potrebe manj, jih bo pač manj. In v tem smislu se pač sistem samodejno, naravno uravnava, ni posegal države, ni posegal zunanjih dogovorov, umetnih dogovorov. No. Medtem, ko v Sloveniji to vse obstaja in v Sloveniji je vse to poganjano s strani ZZZS, ki v bistvu a priori oziroma vnaprej pobere denar od ljudi in ne deluje kot zavarovalnica, ampak v bistvu deluje kot blagajna, kjer se dogovorijo, koliko posegov bodo plačali ljudem. In zdaj, če ste žal 1001, 1002, 1003, pač do tega posega ne boste prišli. Če ste pa 10 000, boste pač prišli čez 10 let na vrsto. Tako da, to je ključna razlika. No, naslednja ključna razlika je pa seveda tudi to, da tak sistem, kot ga ima ZZZS, uničuje samo zdravstveno stroko v Sloveniji, zaradi tega, ker najprej obstaja diskriminacija med tem, da ZZZS nima problema plačevati zdravniku, ki je v državnem zdravstvenem zavodu, po drugi strani pa ima velik problem oziroma noče in diskriminira proti zdravniku, ki opravi poseg v svoj zasebni ambulanti, čeprav oba zdravnika imata opravljene vse obveznosti do države, kar se tiče strokovnosti, sta opravila medicinsko fakulteto, sta opravila pripravništvo, masta sekundarista, opravila dolgo specializacijo, specialistični izpit, torej imata vse kredence, certifikate, kakorkoli hočete imenovati, od države, vendar država enemu bo plačala poseg, drugemu pa ne bo plačala posega, samo zaradi tega, ker je en v državnem zdravstvenem zavodu, drugi je pa pač privatni. Gospoda Mlakarja sem še prašal, kako dojema vladni predlog o ukinitvi dopolnilnega zdravstvenega zavarovanja in ali se z njim približujemo ali pa oddaljujemo od švicarskega sistema? Jaz mislim, da bo stanje poslabšal, preprosto zaradi tega, ker koncentrira vse še bolj v roke državnega monopolista ZZZS. Torej,
kar se bo zgodilo, je, da to ne bo izboljšalo delovanja zdravstva. Nobenih dokazov ali pa nobenih indicev ni, da bi zaradi tega se čakalne vrste kaj zmanjševale. Prej ali slej bo zdravstvena blagajna ponovno prazna, takrat bodo mogli ponovno uvesti neke restrikcije oziroma omejitve pri zagotavljanju zdravstvenih storitev in ponavljalo se vam bo zgodba, da bodo pač ljudje rekli v redu, bomo pač mogli vzeti neko dodatno zdravstveno zavarovanje, zato da bomo pač prišli do zdravstvenih storitev. In pač ta mlin se bo samo obrnil še enkrat okoli. Tako dolgo, dokler ne boste ugotovili, da pač to tak ne gre in da edina rešitev v vsem skupaj je, da se neha diskriminirati proti zdravnikom samo zaradi tega, ker dela v privatnih ambulantah, čeprav v teh privatnih ambulantah dela bolj učinkovito kot v državnih zdravstvenih domovih. Na koncu sem ga še vprašal, kaj bi predlagal slovenski vladi in slovenskim zakonodajalcem za izboljšanje slovenskega zdravstvenega sistema? Če že niso pripravljeni sprostiti svobodnega tržišča za zavarovalnice, to pomeni, da bi lahko vse zavarovalnice, ki zdaj izvajajo dodatno zavarovanje, izvajale tudi v celoti to, kar izvaja ZZZS, bi vsaj morali ZZZS-ju prepovedati razmišljanje o tem, koliko posegov bodo plačali, plačali jih bodo pač toliko, koliko jih bodo plačali. Nekak tak sistem imajo v Franciji, recimo, ker imajo tudi državno blagajno, pa kot sem povedal, nobenemu na kraj pameti ne pade, da ne bodo plačali kirurgu, ki je izvedel poseg samo zaradi tega, ker je v privatnem zavodu njihov zavarovanec, pa je recimo pošteno plačal prispevke za zavarovanje. Ne? Mitja, če lahko na kratko pokomentiraš gospoda Mlakarja, vendar gre za človeka, ki ve, o čem govori, živi v državi, kjer je zdravstvo zasebno in deluje. Predvsem je treba reči, da to zasebno zdravstvo deluje. Nihče ne umre na ulici. Nikogar zdravstveni delavci ne pustijo bolnega, tistega, ki potrebuje pomoč. Pri nas pa levičari strašijo, če bi bilo zdravstvo zasebno, bi ljudje umirali na ulicah, da ne bi imeli zdravstvene skrbe, da bi ostali pred bolnišnicami. Če smo se kaj naučili od izjav gospoda Mlakarja, je to, da Slovenija z temi novimi centralno-planskimi ukrepi se predvsem oddaljuje od Švice, ne pa približuje. V razvitih zahodnoevropskih državah je pomik proti zasebni podjetniški pobudi, medtem ko pri nas prehajamo ravno nasprotno v to, da se vse centralizira, da je vse narejeno na državni ravni, centralno-plansko. In kar je zanimivo, ne, zavarovalnice v Švici, kot je povedal, jim je prepovedano postavljati kvote za določene operativne posege. Ne morajo reči, tok pa tok operacij se bo upravilo v tem letu oziroma v tem mesecu, kar pomeni, da ni čakalnih dob, medtem ko pa naš ZZZS, ki je pa državni in centralnoplanski in se mu je proračun v nekih letih zvišal za milijardo. In monopolist. Monopolist pa postavlja kvote. Zakaj? Zato, ker ne more, ne zato, ker ne zna, ampak zato, ker niti v teoriji ne more optimalno poslovati oziroma optimalno razporejati sredstvo, ki jih ima. Mitja, najna oddaja gre počasih koncu. Zato še enkrat ponoviva. Če že pri obveznem zdravstvenem zavarovanju nimamo konkurence, se zdaj ukinja tudi konkurenca pri dopolnilnem zdravstvenem zavarovanju. In to dopolnilno zdravstveno zavarovanje, kjer si ti izbiral med tremi zavarovalnicami, ti je vsaj dalo občutek, da ti svobodno izbiraš. Sam pa veš, da je izbira značilnost, pravzaprav glavna značilnost vsake svobodne družbe. Če bi ta vlada resnično želela nekaj narediti, bi ukinila monopol Zavoda za zdravstveno zavarovanje. Ampak tudi Golob je rekel, da se mu zdi glavni problem Zavod za zdravstveno zavarovanje, zdaj mu pa daje dodaten denar. Mislim, da celo milijarda bo šla tja spet. Ja, ne le, da je državnemu hegemonu namenil več sredstev, tudi politiziral ga je.
Zdaj, po novem predlogu reforme, ki je predstavil minister za zdravje, bo ta imel diskrecijsko pravico, kdo bo v vodstvenih položajih na ZZZS. Se pravi, zdaj bo izvršilna oblast imela neposredni dostop do centralno-planske zdravstvene zavarovalnice, ki bo upravljala s praktično vsem premoženjem v državi. Za več kot 5 milijardami. Tako. In zdaj smo že ugotovili, da čeprav se je proračun ZZZS-ja povečal za več kot milijardo, nismo zaradi tega dobili dobene boljše zdravstvene storitve. Torej, teh 35 evrov bo resnici le kaplja v ocean. In kaj se... In pri teh 35 evrih seveda ne bo ostala. Seveda. Se bo podržil. Seveda, šlo bo na 70 pa 100, ampak oni so se že zavarovali in so povedali, da bo o morebitnih primankljajih za manko poskrbel proračun. Se pravi, iz tvojega žepa in mojega žepa bomo zalagali. Tako je. In kaj je proračun? Proračun so se socialisti odnegda predstavljali kot vrečo brez dna. In kakšen sistem bomo s tem ustanovili? Ustanovili bomo centralno-planski sistem, kjer ne bo preverjan, kjer bo prišlo do neskončno dokapitalizacij, tako kot pri dokapitalizaciji bančnega sistema, tako kot nedavno pri dokapitalizaciji energetskih družb. In to bo popoln sistem za nove koruptivne afere, za nove žilne opornice, za nove operacijske mize, če se še spomniš iz Drnovškovih časov. Se spomni se tudi žilnih opornic, jaz ti moram povedati, da... Ti imaš eno, ne? Po prvem posegu 20 imam 3 žilne opornice, tiste še ta drage, ki jih je prodajal Mark Medical. In sistem, zdravstveni sistem, najbrž stal 10 000 evrov več, ko bi pa drugače v optimalnem sistemu. Mitja, čas za najno oddajo se zdaj resnično iztekel. Vam, dragi gledalci in drage gledalke, pa hvala, da ste bili tudi nocoj z nama. In še enkrat bi vam položil na srce besede britanske premierke Margaret Thatcher, ki je dejala, ne obstaja nekaj takega, kot je javni denar, obstaja samo denar davkoplačevalcev. In to neto davkoplačevalcev. Lahko noč. In ne pozabite, socializem se vidi tudi iz vesolja.